V Sloveniji dnevno potrebujemo približno 300 do 350 krvodajalcev, da bolnikom zagotovimo potrebno količino krvi. Zato vas klub prekmurskih študentov vabi na krvodajalsko akcijo. Kdaj in kje se bo akcija odvila, nam bo povedal Alen Lončar. Alen, lepo pozdravljen. Pozdravljeni. Torej, klub prekmurskih študentov pripravlja krvodajalsko akcijo. Kdaj bo ta akcija? Akcija se bo odvijala 22. januarja na splošni bolnišnici Murska Sobota na transfuzijskem oddelku. Potekala bo med 7 in 11 uro dopoldan, vabljeni so vsi dijaki in študentje, ter tudi vsi starejši, saj vemo, kako pomembno je krvodajalstvo za Slovenijo. Kdo je torej vse vabljen? Kdo vse se lahko udeleži te krvodajalske akcije? Krvodajalske akcije se lahko udeležijo vse osebe, ki so polnoletne, ki tehtajo vsaj 50 kg, sabo morajo vzeti seveda osebni dokument, da dokažejo, da so polnoletni, da se jih tudi vnese v register za krvodajalce. Ne sme imeti večje operacije v zadnjih mesecih, tudi ne sme biti na transfuziji vsaj eno leto pred dajatvijo krvi. In to so tiste glavne podrobnosti, zaradi katerih si lahko krvodajalec ali pa ne smeš biti. Katera je še takšna stvar, na primer, za tiste, ki bi želeli darovati kri, pa morda ne morejo. Vem, da so vmes tudi tetovaže, piercinge, mislim, da so celo take omejitve. Za piercinge in tetovaže velja, da ne smeš biti, koža ne sme biti prebodnjena vsaj pol leta pred dajatvijo krvi, ter tudi za tatu velja enaka stvar, pol leta preden greš na krvodajalsko akcijo ali se udeležiš dajatve krvi, ne smeš biti pol leta tetovirana ali pa prebodnjeno kožo ne smeš imeti. Mm-hmm. Kako pomembne so te krvodajalske akcije? Vemo, da v Sloveniji kar nekaj krvodajalcev rabimo na dan. Res je, krvodajalske akcije so zelo pomembne, saj z krvodajalstvom lahko nekomu podaljšamo ali pa celo rešimo življenje. Zato tudi klub prekmurskih študentov trdi, da je krvodajalstvo ena najplemenitejših oblik pomoči sočloveku. Če gre malce stran od krvodajalske akcije, kaj vse še pripravljate v prihodnih mesecih v klubu prekmurskih študentov? Pripravljajo se, obiskali bomo Dosor v Radencih, da jim popestrimo postovanje. 7. marca bo tudi za nas ena velik dogodek, Bujta repa, na katerega se že zdaj zelo pripravljamo. Govorice so celo, da bi naj se na krvodajalski akciji udeležil naša maskota, Repko, tako da vljudno vabljeni vsi. Alen, hvala za obisk v našem studiju. Hvala vam.